Dobrodošli in lepo vabljeni vsi, ki k nam v Slovengrad boste prišli. Vsi vi, ki kultura vam tuja ni. Vsi vi, ki občudujete vse lepe reči. Vsi vi, ki se radi družite, veselite, ki radi kaj nenavadnega doživite. Pa sploh vi, ki slovenske ste krvi, za katere vemo vsi, da vas pamet gor drži. Vi, ki k nam boste prišli, boste videli, kako se pri nas najboljša energija na veliko deli, kako delamo iz srca za tisočera, kako skrbimo za vse ljudi in nam denar glavno vodilo ni. Mnogi iz celega sveta v našem prelepem Slovengradcu so že bili. In ko boste piko na i, dragi Slovenci, naredili še vi, bomo ves čas obiska pri nas lepo skrbeli za vas, vas razvajali, dosti novega boste izvedeli, ideje za obdaritev svojih najdražjih boste dobili, videli stvari, ki jih nikjer drugod na zemlji ni. Skratka, naredili bomo vse tako, da izlet pri nas ostal bo v najlepšem spominu za večno vas. In ker srce veliko koroško imamo, ga z največjim veseljem z vami vsemi deliti znamo. Zdaj je čas za vas. Dobrodošli v Slovengradcu pri nas.